Slavnostna govornica županja Mojca Čemas Stjepanović je orisala pomen in vlogo Franceta Prešerna ter bogatega opusa njegovih del, s katerimi se je zapisal v zgodovino slovenske književnosti in zbrane pozvala. Bodimo ponosni na naš jezik, kulturo in dediščino. Nosimo veliko odgovornost, da ta zaklad z odgovornostjo in spoštovanjem prenašamo na naslednje generacije, da bi le te tudi začutile to čast in ponos slovenske identitete. Na slovesnosti, ki so jo oblikovali mladi glasbeniki, člani kluba belokranjskih študentov s pevko Lejo Plut in člani gledališke skupine kluba belokranjskih študentov z dramsko pesnitvijo Zeleni Juri, so podelili tudi Župančičeva priznanja za delo in dosežke na kulturnem področju. Župančičeve diplome so prejeli Iztok Štrucelj, dirigent godbena pihala Črnomelj, za prizadevno delo na glasbenem področju, osnovnošolka Daša Bahor za literarni dosežek na mednarodnem natečaju in Baričeva hiša, kulturno-turistični center Prelesje ob Kolpi, ki na stežaj odpira vrata vsem ljubiteljem umetnosti in kulture. Tega zagotovo nisem pričakovala. Hvala tistim, ki so me predlagali za to. Ja, to je neizmerna čast. Poklon Bele krajine mojemu delu. To je res ena spodbuda še za naprej in tako da jaz upam, da bom znal to tudi vnovčiti in imeti še večjo motivacijo. Župančičeve plakete, najvišjega občinskega priznanja za delo na kulturnem področju, pa se je razveselila Katarina Adlešič, ki že desetletja prenaša svoja etnološka znanja na mladi rod in si prizadeva ohraniti ljudsko pesemsko izročilo Bele krajine. Meni so lepe narodne domače pesmice in to imam rada in to smo doma zmeraj peli s sestrami, z mamo, z brati. Zmeraj nam je bilo lepo. In želim si, da bi mladi ohranjali etnološko dediščino, stare običaje ter belokranjske ljudske pesmi, pravi 83-letna dobitnica Župančičeve plakete.